Veselje ob sprejetju, na katerega so čakali 5 let in pol, je bilo veliko. Zdaj prihaja na vrsto 3. generacija prizadevanj v občini, poudarja župan, kjer bodo imeli prednost industrija in nova delovna mesta. Kajti industrijska cona na Puščavi, 6 hektarov in nekaj, skupaj s sosedno občino Šentrupert, bo pomeni neko novo središče, nek nov center dogajanja. Zanimanje za gradnjo v coni obstaja. Mi imamo že sklenjena pisma o nameri z 5 potencialnimi investitorji v to cono, s čimer smo prostorsko že pokrili vse površine. V fazi prostorskega načrtovanja so občina, podjetja in posamezniki skupaj podali skoraj 1000 pobud. V občini so pridobili 116 hektarov stavbnih zemljišč, od tega pretežni del odpade na uskladitev stanja za že pozidana zemljišča, kot so ceste ali zidanice, približno 37 hektarov pa je na novo načrtovanih stavbnih zemljišč. Na največ ovir so naleteli pri določenih ministrstvih. Seveda, ali je to bila Natura 2000 ali ostali dejavniki, ki so nam na posameznih področjih, kjer je pač občina želela določen, s tem postaviti nek določen razvoj in napredek, so nam pač ti predpisi državni ali pa državne ustanove zelo rezali in zelo korigirali zadeve. Občina je z OPN-jem med drugim dobila zeleno luč še za 2 nova kamnoloma. Po izdelavi podrobnega prostorskega načrta pa bo možna stanovanjska gradnja tudi na območju vzhodno od trškega jedra v Mokronogu v velikosti približno 2 hektarov.